Janez Ivan Novak je že boljšega zdravja. Zato se nam je zdelo, da je spet čas, da nam ponudi kakšen komentar aktualnega političnega dogajanja. Ste za? Po dolgem času. No, po navodilih njegove psihiatrinje sicer še ne sme iz hiše, zato se je tudi tokrat posnel doma. Dajmo si tole pogledati. Hvaljen Jezus, moje drage Slovenke in Slovenci. Danes se počutim še veliko bolj, kot dejansko tudi dobro zgledam. Kot veste, sem bil prejšnji teden pri psihiatrini. Pustimo, zakaj se poznamo te rdeče podrepnike. Tokrat so rekli, da sem že dovolj zdrav, da lahko dam spet kakšen političen komentar. In ker so ravno kar v Ameriki odprli arhive o boju Johna Fitzgeralda Kennedyja, znanega tudi kot JFK-ja, sem se odločil, da bom tudi jaz prišel stvari do dna. Torej, v zadnjih dneh nisem prav veliko spal, raziskal sem, imam dokumente, celo take dokumente, ki jih nima ne CIA, ne UDBA. Čekajte, mi se to daraj malo na štimu. Je Enti kučana! Prokete murgle zavožene! Okej. Okay, torej, Kennedyja so ubile obveščevalne službe, pa mafija, pa reptili. Ampak vse ni res. Pa rekli vam bojo, da je kriv. Kje je? Castro. Pa rekli vam bo, da je kriv Obama. Sem ga sprintil, ampak moj printer je črno-bel, pa se ga ne bi nič videl. Pa pravijo, da ga je osebno ustrelila Jasna Kuljaj. So tudi teorije o tem, da je on svojo smrt zaigral, zato da bi lahko bil z Marilyn Monroe in da bi šla skupaj na Luno. Ampak ne, ne, lejte, vse se začne z mačko. Kennedy je imel mačko in tudi Kučan ima mačko. In Kučan je poznal maršala Tita, tukaj se rokujeta. In Tito je poznal in Kennedyja in Fidela Castra, oba. In maršal tudi Tito, in maršal Tito je bil med drugimi tudi iluminat. Kdo je iluminat? Soroš, jasno, navaden, preklet, gnil, iluminat, logično. In Soroš in Kučan sta frenda, kar nas pripelje do Luka Meseca. Mesec je tudi Luna. Na Luno nismo nikoli prišli, na Luni mi nismo bili. Ampak je Kennedy vse zaigral, kaj da bi bili. In kdo mu je pomagal? Valda, Tito in Kučan. Oba dva. Za ustoličenje komunizer v Sloveniji sta tudi ona dva kriva. Za chemtrail v vaši hrani sta ona dva kriva. Za autizem umetnik dovili sta ona dva kriva. In za najbolj odmeven atentat 20. stoletja tudi. Ved, za vse je kriv. Lejte, jaz sem dokumente. Dokumente so tajni dokumenti. In CIA, UDBA, ne glede na to, kaj vam bojo rekel. Za atentat, na Kennedyja je kriv Janez Zemljarič. Zemljarič je ubil Kennedyja! Haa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 a
Očitno naš Janez še ni dober. Ne vem. Jaz mislim, da je dobro, da še en čas ne hodi v studio, ker to bi... Nimamo toliko varnostnikov. Ampak ta njegova teorija, ne, ko en čas premljevaš, spoh ni toliko nora, kaj se sprva zdi. Vsaj bolj je verjetna od moje teorije, ki je do zdaj bila, da so, da Kennedyja spoh niso ustrelili, ampak da je njegova glava sama počla, samo od sebe. Bo vil, ko bo z Janezom naslednji teden. Jo, to je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!